Namen projekta je, da mariborska občina z izgradnjo primerne kolesarske infrastrukture ustvari pogoje za spremembo potovalnih navad v Mariboru in okolici, predvsem pa, da se zaustavi rast avtomobilskega prometa. To je šele začetek, jaz pravim. Mi smo se to v prejšnjem mandatu borili in izborili, da je takratni župan pač vlagal v to, tudi smo sodelovali pri trajnostni urbani strategiji in to so ta sredstva, ki so zdaj Maribor namenjena. Ampak kot pravim, to je šele začetek, to mora biti ena zelo uspešna zgodba tudi v prihodnosti. Investicija bo v Mariboru vzpostavila sklenjene kolesarske povezave med posameznimi deli mesta, ki bodo varne in uporabne tudi za manj izkušene kolesarje. Ponujale pa bodo tudi dobro alternativo vožnji z motornimi kolesi.